studijaz na biti fit. Pozdravljeni v bistriških novicah. Dolgo me ni bilo, sedaj so tu. Prolaj. Pozdravljeni v slovenskih novicah. Dolgo ni bilo, sedaj so tu. Te ne bi bil tu, pa bil, to je nova oddaja. Slovenske novice od zdaj naprej. Saj se svet razvija in sem včeraj ugotovil, da obstaja več kot samo Slovenska Bistrica. Najprej so na razporedu klasične novice. Z nami bo voditelj Rak. No, sredi korone, jaz teže bojim. Koga šalim, korone več ni. Korona je končana. Vzajeno imete maske v trgovini, drugače ne denočli. Prvo v novicah seveda, jaz sem nazaj. Novi videi bo objavljeni ponedeljek, sreda, petek. Veliko bo vlogov. Objavil sem video v angleščini, ki je šel. No, zato pa sedaj. Naslednji v novicah. Marianca in Nate sta bila večkrat videna skupaj. Tukaj so njihovi Instagrami. Mislim, da se nič ne plete med njima, vendar sta dobra prijatelja. Naslednja v novicah, Sara Hribernik, nudi slikanje posameznikov in parov. Če želite slike kot je ta, jo dodajte tukaj. Šalim se, tam je! Veš čas je bila tam. Naslednje v novicah, Tina in Luna sta bila v Ljubljani. Ja, moram priznati, nisem imel drugih idej. Naslednje v novicah. Ta je res novica. V Bistrici bomo dobili nova kolesa. Če greste na območje trga, ta novega, ne ta starega, boste videli kolesa, tu so na sliki, imajo te stvari, ki so tu. Verjetno bojo nas posojilo, niso znane cene. Koliko sem pogledal na internetu, naj bi bila cena približno 15 evrov na leto, kolo pa lahko uporablja 16 ur na teden. Če bo to držalo, noben ne ve, lahko pa pišete. Pohodil. Naslednje v novicah. Adem na Sufi postal penzionist. Res mi je zmanjkalo ideje. Naslednje v novicah. Tine uradno podpisal pogodbo s Pornhubom. Ni ravno točno, ampak kot lahko vidite, ena izmed mojih fenomenov. Tukaj sva s Tinetom Pornhub. Tako da ja, pogledajte si novi video. To je bila šala, poredne kače nazaj v hlačke. Zmanjkuje mi vode, zato naslednje v novicah se povezuje s tem. Ena tako vmesna, med tem, ko sto ureja, sem še trikrat vmes lulal, pa sem komaj na polovici. Lamar Belina nažalost ni odpotoval s kolesom v Ljubljano, ker je bil njegov cilj. Ampak bomo to verjetno videli naslednjem tednu ali naslednjem. Če želite vedeti, glejte ta kanal ali pa ga dodajte na Instagramu tukaj. Šajim se, spet je tukaj. In še nekaj z Lamarjem. Bliža se nova pesem, ne vemo kdaj bo zunaj. Ne vem naslova in ne vem, če lahko povem več stvari o tem. Ga bom vprašal in vas obvestim sproti. Naslednje, TikTok of the week. Alo, Marci, če čuza, to ti vtrgam sprej? Ha? Sprej? Punega vtrgam sprej? Ja, alo, čusno te punega vtrga. A te pa da pravim. Ja, nekaj čutim. Mjel. Alo, tikeče, kam greš? Moram iti delat žival stvari. Kaj te mama dol padla? Prav. Dobar dan. Mjau. Naslednje v novicah. Blaž Šega, Blaž Bračko, Klemen Čoh in Luz dela na zelo pomembni plesni točki. Ostanite tukaj, da boste obveščeni, ko jo izdaj. Naslednje v novica. Saudijska Arabija išče vohuna, ki naj bi zapravil skoraj 10 milijard evrov. Ali pa je vse le zarota. In Tim je dobil nov skuter. Na ključ je,
Mislim, da ne. Naslednja novica. Marijanca Himmelreich je posvojila psa, kot pravijo neznani viri. Naj bi bil mali, nimam slik od njega, vendar jo lahko pišete na njem Instagramu. Ja, to je res tu. Naslednja novica. Ivo Himmelreich je zrastel za 10 cm. Prej je bil takšen, sedaj je takšen. Ogromne spremembe v družini Himmelreich, kot vidite, se ponavljajo v novicah že kar 4-krat. 3-krat. Naslednje. Instagram post of the week. Kot vidite, mora biti to post of the week, saj sem jo slikal jaz. Dodajte, followajte, ista stvar. Fak, lajkajte, on je srč. Naslednje v novicah. Tine je popravil stari moped. In skupaj bova šla na avanturo. Če vas zanima, kam se bo odpravila in kako potovanje deluje, me dodajte na mojem Instagramu. Ademn123 oziroma ki ga imate tukaj. Ja, ne bom me privlekel tam spodaj, saj je tukaj. Naslednje v novicah. A to je vse za klasične novice. Sedaj pa vreme. Vreme na rebulanca, ima korono. Bom jaz povedal vreme. Tukaj na karticah piše. Vreme, ne vem, vse je v... Kurcu. Razen slike na Instagramu. Dodajte Instagram. Tam mi lahko pišete vprašanja za kakšne Q&A in... Tam lahko Ademu pišete vprašanja za kakšne Q&A in... Lahko tudi poveste, kaj se vam je zgodilo in se pojavite v teh bistriških. Slovenskih novicah. To je vse za vreme, žal. Naslednji oddelek, kriminal. Ja, tudi vodja kriminalnega oddelka je zbolel. Bom jaz prevzel. Ja, glede kriminala je bilo v Sloveniji zadnji teden zelo hudo. Saj se je zgodilo to. To je bilo vse za današnje novice. Če želite videti še več takšnih novic, subskrajbajte na ta kanal, lajkajte ta video, šerajte ga s prijatelji, s kozicami, z ovcami in vse, kar imate na vaši domači farmi. Gledam tudi tebe, čoh. Ne pozabite biti dobre duše. Pustite tudi kakšen komentar. Če ste pogledali celi video, lahko komentirate Patrik. Tisti, ki napiše Patrik, bom vedel, da... Redno spodbujate novice. Se vidimo v naslednjem videu. Nasvidenje. Pa še nekaj. Našel sem tega. Ime moje Rasti. Bil je pri košu. Če kdo išče, takrat to pomeni, da ga nisem našel v košu. Kupil sem ga.